Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Božji čudež. Tokrat pa gostimo žensko osebo, in sicer iskreno, ustrajno, dobro, vzgledno, zelo virno, zelo sposobno in še marsikaj drugega so mi o njenih odlikah našteli tisti, ki so ji zelo blizu in jo najbolje poznajo. To je direktorica podjetja Avtomobili PR iz Maribora, sicer pa imenitna pričevalka, gospa Karmen Meznarič, dobrodošli v naši družbi. Pozdravljeni. Torej, iskrena, ustrajna, dobra, vzgledna, zelo virna, zelo sposobna. Redko naletimo, da bi ljudje tako zelo lepo opisali neko osebo. Kaj vam pomeni iskrenost najprej, denimo, v vašem življenju, v vašem vsakdanjem življenju, v stiku z vašimi domačimi, pa tudi s tistimi, ki ste jim šefica, da tako rečem, ne? Ja, to se mi zdi ključno, pač, da je človek pošten, iskren, da pač ne laže, ne? In tudi v našem poslu je to zelo pomembno, da pač našim strankam nudimo to, kar od nas pričakujejo. In podobno je tudi v družini, ne? Da če hočeš, da so dobri odnosi, moraš biti iskren, moraš pač laž ne sme biti prisotna v družini, ne? In v vseh medsebojnih odnosih. Kaj pa vztrajnost? Vztrajnost pa je pomembna, še posebej pri, če imaš lastno podjetje, ne? Ker v vseh teh časih, kaj smo jih dali skozi, v teh 30 letih, kar poslujemo, ne? Smo marsikaj že doživeli in še doživljamo in seveda je vztrajnost ključna, no. Ker človek lahko hitro obupa, ne? Tudi v veri je to, ne? Da moraš biti vztrajen, ne? So zelo velika nihanja v zadnjih 2 letih, odkar smo bili deležni korone? Ja, korona je marsikaj spremenila, ne? Sploh v naši branži avtomobilizma, ne? Pač bili smo navajeni imeti vedno dovolj vozil, recimo na zalogi in nobenih problemov nikoli nismo imeli. Prav tako nam je vedno bilo dovoljeno poslovati, zdaj pa smo se soočali z zaprtjem naše poslovalnice za 5 mesecev, ne? Pa še kasneje za 1 mesec, potem prišlo je do pač zastojev pri dobavi vozil in tudi nekaterih rezervnih delov. In to so novi izzivi, ki jih pač moramo pač premagati, ne? Drugače pa tudi malo se je spremenilo obnašanje ljudi v koroni, ne? Tudi zdaj, v tem času, ko se je začela ta vojna v Ukrajini, tudi je prisoten strah med delavci, med našimi strankami, ampak mislim, da moramo vedno gledati pozitivno, ne? Vsaka stvar pač prinese nekaj pozitivnega, ne? Naš drugačen pogled na vse. Bolj moramo ceniti tisto, kaj smo imeli in kaj imamo sedaj, ne? Kako ste vi prišli v tako močan stik z avtomobili? Ja, to pa je v bistvu moja mama začela z avtomobili. Ona si je vedno želela to delati, ampak žal nikoli ni mogla, tako da sem jaz potem začela. In leta 90 smo začeli, takrat sem še sama delala, potem je seveda čez 1 leto že bila vojna prisotna pri nas. Tako da na začetku so se že začeli izzivi na tem področju, ampak kasneje sem jaz potem to nadaljevala, spoznala sem tudi take partnerje, ki so potem to z mano naprej vodili. In tako smo se počasi potem razvijali, ne. So Fordovi avtomobili tako dobri, da jih ponujete že toliko let? Ja, mi smo prepričani, da so, ne. Vedno smo med najbolj varnimi vozili, ne. In varnost je, mislim, najpomembnejša
pri uporabi. Ne. Pa tudi cenovno so dostopni. Ne. Pa tudi potem servisiranje je ugodno, cenovno ugodno. Kako vi delujete kot krščanska podjetnica? Kako gledate na posel? Kaj vam pomeni denar v vašem vsakdanjem življenju? S kakšnim namenom pravzaprav vi vodite? To je veliko podjetje, ne? Koliko imate zaposlenih? 20 zaposlenih. Denar je pač nujno potreben. Pač naša družba je tako narejena, da ga potrebujemo, ne? Da lahko plačujemo v prvi vrsti zaposlene, potem vse svoje obveznosti, da poravnavamo, do svojih poslovnih partnerjev, do bank tudi. Tako da jaz pač gledam na to, da Bog nam je nekaj zaupal. Zaupal nam je, da pač skrbimo za vozila, da imajo ljudje zanesljiva vozila, da svoje delo opravljamo pošteno, na vseh vidikih, ne? Ker tudi recimo, če gledamo samo delo za varovalnicami, moraš pač na pošten način ravnati. Tudi banke zahtevajo, ker mi tudi sklepamo za banke, z strankami pač pogodbe. Moraš biti pošten in moraš biti zanesljiv. Ne? In na ta način pač želimo tudi, da imajo zaposleni dostojne plače, da izpolnimo vsa pričakovanja naših kupcev. V teh 30 letih smo že ogromno stikov navezali, ne? Ogromno strank imamo in z nekaterimi smo tudi prijatelji postali, ne, v teh letih. Ne. Mnogi menedžeri, pač menedžeri zelo različno delujejo, ne, in obračajo tudi materialna sredstva, denar in tako naprej. Ali vas tudi zato imajo za dobro, ker znate pravilno tudi pokrščansko ravnati s tem, kar vam je dano v zaslužku? Ja, upam, da zaradi tega, ne. Ker pač vedno gledam najprej na druge. Ne? Gledati moram najprej na zaposlene in potem na stranke, da pač dobijo, kar so plačali, kar pričakujejo od nas. Ne? Da je tudi kvaliteta dela v našem servisu na takem nivoju, ne? Da lahko upravičimo njihova pričakovanja. Ne? Kje ste se izobraževali? Jaz sem naredila pač srednjo šolo, v bistvu drugo gimnazijo v Mariboru. Zahtevno? Ja, je bilo kar zahtevno, ja. Z latinščino? Z latinščino, ja. Zato, ker sem pač mislila najprej, me je zanimalo poklic zdravnice. Ampak žal v naši družini smo imeli težave, ker je oče močno zbolel in je bil invalid in pač mami potem ni uspela, da bi mene šolala v Ljubljani, ker sta še dve sestri za mano. Ne. In zato sem se potem odločila za tehnično šolo, ker mi pač naravoslovna smer bolj leži. Ne. Tako da sem naredila pol tehniško fakulteto v Mariboru. Malo je nenavadno. Inženirka strojništva? Ja. V smer konfekcijska tehnologija, ker me je to najbolj zanimalo. Ja, tokrat smo vas povabili v našo oddajo, seveda s povsem drugim namenom, namreč vaših duhovnih izkušenj. Oddaja Božji čudež je namenjena prav temu, da bi pričevali o tem, kaj Bog dela v življenju ljudi, kako drži svojo besedo, da je njegova beseda zares zanesljiva. Morda najprej, kako ste v vaši izvirni družini živeli to duhovno, versko razsežnost? Ja, v bistvu pri nas so stari starši, so bili verni in to so me učili že od malega. Ne? Potem tudi mami je bila zelo verna, pa kasneje tudi oče, čeprav ni bil iz take družine. Ne?
Moram reči, da nekje v tem času, ko potem prije človek v najstniška leta, sem se nekje izgubila. Nekaj časa sem tavala, nisem vedela, kaj je prav, kaj ni. Tako da kasneje pa preko dogodkov te Bog nekako pripravi na to, kar te kasneje čaka in ti da na nek način, ti pokaže, da obstaja in da, da je s tabo. Ne? To se mi je potem preko enega dogodka zgodilo in potem sem se kasneje spreobrnila tudi preko romanja v Medžugorje. Ne? Rekli ste, da te začne pripravljati. Kako je vas začel pripravljati? Se morda spomnite tistih začetnih njegovih prijemov v vašem življenju, da ste začeli misliti bolj intenzivno nanj? Ja, nekaj časa te pač življenje premetava, ne? In vidiš, da vse, karkoli iščeš, nikjer ne najdeš nekega zadovoljstva, ne? In potem veš, da je nekje nekaj več, ne? In meni recimo se je zgodilo, da sem šla na eno rutinsko operacijo, v kateri se je pač zgodilo to, da so mi dali napačno injekcijo, potem je prišlo do pomankanja kalija in se je kasneje ustavilo srce. Ne? In pri tem dogodku seveda kasneje sem jaz začutila, mislim, po noči je bilo tako, da sem šla dejansko na drugo stran. Odpotovala? Ja. In to... In to zavestjo? Ja, v bistvu sem videla, da je to duhovni nivo tega. Prišla sem v nek prostor, ki ga nekateri opisujejo tudi kot tunel, ampak jaz sem to bolj zaznala duhovno. Srečala sem pač svoje prednike, ampak vse na duhovni ravni. Srečala sem staro mamo in ostale prednike. In, kaj to pomeni srečala? Videli ste jih ali ste z njimi tudi govorili? Govorila sem z njimi, ampak nisem pa jih videla. Uh-huh. Zato, ker na, Ste pa bili gotovi, da so to oni? Ja, to sem bila gotova. In na tem duhovnem nivoju dejansko sem spoznala, da pač telo je tukaj, ampak duša je tista, ki je pomembna. Ne? In na duhovni ravni sem se jaz z njimi pogovarjala. Videla sem tudi del svojega življenja do takrat. Nekaj tudi potem je bilo rečeno, kaj se bo še dogajalo. Na kak način ste videli del svojega življenja? Prav, neke podrobnosti sem videla iz Vam svojega življenja. Ali kako? Ja, ja. Videla sem, tudi kot neki film je bilo to. Preteklosti. Preteklost, ja. To so bili lepi ali... Obojni. Lepi in slabi dogodki. Dogodki, ja. Potem je to kar nekaj časa trajalo, ampak videla sem na koncu svetlobo, proti kateri me je, bom rekla, vleklo po domače. To se mi je zdelo, da je bila neka luč, ljubezen, bi rekla, da je bila to, ki je zelo pač tak bila privlačna, da bi šla kar proti tisti svetlobi. Ste se dobro počutili? Ja, to sem se odlično počutila, ne. In potem vem, da so še moji predniki bili, ki so mi pač govorili, da moram nazaj. Povedali so mi, zakaj, ampak točno ne bi mogla reči, zakaj zdaj, ne. Je bilo vzeto iz spomina. Ja, ja. Dobro, skozi dogajanje kasneje sem vedela, zakaj. Ker so pač težki dogodki sledili še temu. In spomnim se, da mi je bilo rečeno, naj začnem dihati, naj začnem premikati roke, noge.
In to sem tudi naredila, tako da sem prišla nazaj v telo. Vem, da sem še dolgo časa bila zelo jezna, da sem se vrnila. Tako lepo vam je bilo, kaj? Tam je bilo čudovito, ja. In spoznala sem ta duhovni nivo bivanja. Da obstaja še nekaj drugega. Ja. Rekli ste, da so vam bili pokazani tudi neki prihodnji dogodki. Ja, v vašem ja. življenju? Ali? Ja, v mojem, ja. V življenju moje družine, ja. Ste se jih zapomnili, ko ste se vrnili? Ne. Takrat, ko so se zgodili, sem se spomnila. Ne. Takrat potem. Tako ste videli, da ne obstaja samo ta materialni svet? Ja. In pravzaprav sami doživeli. To pomeni z nekim zavedanjem. Vi ste se vsega tega dobro zavedali, kaj se je dogajalo, kako? Ja, ja, sem se zavedala, ja. In verjetno mi je to bilo dano zato, da bi čutila, da to telo je samo nekaj časa, da smo mi pač namenjeni za nekaj drugega. Za nekaj drugega, ja, in da obstaja večnost, ne. In ko sem tak razmišljala o tem, vem, da sem jaz bila še vedno jaz, čeprav ni bilo telesa zraven, ampak da duša je večna, ne. Da zelo pomemben je tudi tisti prehod, se spomnim tistega trenutka, ko nisem mogla več dihati. Se spomnim, da sem videla Marijo, mislim ne, da bi jo videla kot osebo, ampak da sem čutila njeno prisotnost. To pomeni, ko ste umirali? Ja, ja. In takrat vem, da čeprav pred tem nisem toliko molila, sem takrat začela tako v duhu zdrava Marija eno za drugim ponavljati. In vem, da prva Marija, ki pride v tistem trenutku, ko ti ostaneš nekako sam, da je zelo pomembno, da moliš za srečno zadnjo uro. Zato, ker tisti trenutek je zelo stresen za dušo, ker ti takrat greš naprej in ni nikogar poleg tebe. Ker recimo mi, ko smo v družini, še vedno imaš nekoga, ki te lahko prime za roko, ti stoji ob strani, takrat pa si popolnoma sam. Sam, popolnoma sam. Prestopaš popolnoma ja, sam. Ja, in zdaj vprašanje, kam prestopaš, ker tudi kasneje sem imela nekaj izkušenj s tem. Važno je, da ti moliš za srečno zadnjo uro, da ti pride Marija nasproti, da je tvoj angel varuh, je itak s tabo. In da moliš svetnike, da prosiš, da veš, kam se obrneš takrat, ko se ti to zgodi v tistem trenutku. Ne? Vsi bomo dočakali ja. Ta prehod enkrat, ne? Ja. In se mi zdi to zelo pomembno za ljudi, da ker pri vsakem oče našo mi molimo za srečno zadnjo uro, ne? Tako da mislim, da to je zelo pomembno. Katere dogodke bi še morda posebej izpostavili iz vašega življenja, ki so vam potem še dodatno dali misliti, da Bog deluje, da je živ? In ki so spreminjali vaše mišljenje in vaše ja. Življenje? No, po tem dogodku, ki je bil, ne, takrat še jaz nisem bila verna. Vem, da mi je Bog še dal neko možnost, da se popravim, ne. Neko drugo možnost še, ne. Ste po tistem dogodku veliko razmišljali o tem, ali ste spet ja. Zaživeli to zemeljsko življenje tako kot ne. Prej, ali kako? Ja, človek začne pač iskati, kaj je to, ne. Ni več isto, ne? Ni več isto, ja. Pogled se spremeni, tudi če so ti prej neke materialne stvari veliko pomenile, ne? Ti potem, zdaj mi več ne, ne? Ker vem, da je tisto duhovno bolj bistveno, kot pa materialno, ne? Ker če si ti z Bogom povezan, potem ti nikoli nič ne manjka, niti nikoli te ni strah, ne? Moja pač pot je bila taka, da kasneje sem pač seveda iskala, kaj bi to bilo. Sem prišla v stik tudi z stvarmi, ki niso bile v redu.
tudi ezoterika, vse to. Ampak sem videla, da to ni prava stvar. In, kakšne dvomljive duhovnosti. Ja, in tudi reki in te stvari, ampak to smo hitro, me je Bog varoval pred tem. In potem so me povabili v Medžugorje in v Medžugorju sem jaz takrat pač prvič tak začutila Boga, začutila, da je to prava pot in tam sem se komaj jaz preobrnila. Res, da je to od mene zahtevalo veliko spremembo v mojem življenju, ker brez nič ni nikoli bilo nič. Mislim, da ko greš k Medžugorje, takrat, ko te Marija povabi, ima vedno neki plan s tabo. Vedno nekaj moraš spremeniti in pri meni so bile to kar velike stvari v začetku. Prvo, kaj je bilo, da sem šla po dolgih letih spovedi, ker predtem sem recimo pri maši, če je duhovnik rekel, da sem grešnik, sem se jaz razjezila. Zdaj pa vem, da je to pač, mislim, resnica, da smo ne? Vsi da smo grešniki. Ja. Tako da, no, te stvari so se spremenile, jaz sem se spovedala in pač korenito spremenila svoje življenje. Ne? Kako pa so vaši domači gledali po tem dogodku na vas, ste jim to radi pripovedovali tudi sorodnikom, denimo drugim prijateljem? Ja, sem pripovedovala, samo pač ljudje to ne vzamejo na ta način. Ne. Je zanimivo, ampak dokler se ti nekaj težavnega ne zgodi v življenju, ne dojameš to tak. Ne. Vi imate veliko prijateljev, prijateljic, ja. Ne? Imajo vas zelo radi. In kako vi pristopate danes do njih, da nimo, kako razumevate njihovo duhovno stanje? Vem, da bi mnoge radi vodili na to pot, ja. Po kateri vi sami sedaj hodite že toliko let, ne? Ja, zdaj od začetka, ko se človek spreobrne, ko spozna resnico, dejansko bi želel človek pač na silo nekaj narediti. Ne? In jaz sem začela svoje prijatelje, družino, pač prepričevati o tem, kaj je prav, da tudi sem rekla, kaj ne delajo prav. Ampak to sem opazila, da je dejansko bilo moteče. Ni bilo učinkovito. Ja, ja. In zato sem s časoma pač domela, da je potrebno biti samo vzor, ne. Samo z svojim zgledom dejansko moraš pač v življenju delovati, ne. Ne smeš biti nasilen, ker vsak človek je pač na neki duhovni stopnji, na duhovni ravni. Koliko pač ima Bog da v tistem trenutku milosti. Moja naloga je pač moliti za ljudi, ker dosti krat opazim, da pri molitvi mi pridejo kar nekaj imena in pol vem, da tisti človek rabi molitev še bolj kot drugače, ker pač vedno molim za vse ljudi, pa za prijatelje, pa za našo firmo, za naše stranke. Ampak v nekem trenutku pač mi pridejo neka imena in vem, da je nek problem in potem kasneje zvem, kaj je bilo. Ne. Bog pač daje možnost, da lahko moliš, da lahko pomagaš. Ne. Ob srečevanju s tolikimi različnimi ljudmi naletite gotovo tudi na takšnem, ne vem, morda preklinjajo ali grdo govorijo drugače. Kako odreagirate vi kot kristjanka? Zdaj, odvisno v kakem odnosu sem jaz s tem človekom, ne. Zdaj, če smo si bliže, pač povem, da to ni vredo, ne. Drugače sem opazila, da v družbi z mojimi prijatelji pač v moji prisotnosti ne upajo več prekinjati. Karmen je prisotna. Ja, tako da, pač tak. Ne. To je na zadnje dober znak, ne? Ja, mislim, da je. Pomeni, da vendarle spoštujejo. Ja. Vašo držo, ne? Ja, spoštuje, ja. Še posebej, če so v težavah, potem me vprašajo, za kak nasvet, ne. Pridejo po nasvet? Ja. Posebej, recimo pri otrocih, ko imajo težave z otroci, jaz pač vedno pravim, da najmočnejša molitev je molitev staršev za svoje otroke.
Tako da, take na svetu upoštevajo. To je pa že tako dosti, ne. Vem, da ste tudi prekinili vašo zakonsko zvezo, prvo zvezo, ne? Ja. In ste se ponovno poročili. Kaj nam lahko o tem poveste? Ja, jaz sem kot mlada sem se poročila, ampak nisem bila dolgo poročena, dejansko en mesec. Potem je takratni mož šel v vojsko in potem nismo več bila skupaj. Sem pač takoj vložila za ločitev zakona, ampak... Ste bili cerkveno poročeni? Ja, cerkveno. Ampak kasneje, ko sem potem s preobrnenju, ko sem videla, da to ni prav, da pač... da si cerkveno poročen, pa imaš veze z drugimi ljudmi, ne? Mislim, z moškim. Ne? Takrat sem videla, da je pač potrebno nekaj narediti in sem dala vlogo na cerkveno sodišče. Za ugotavljanje ničnosti zakona? Za ničnost zakona, ja. Ker pač so bili dani pogoji, da, da ta moj zakon ni bil veljavn. Ne? Pomeni, in, da niso bili izpolnjeni vsi pogoji, ja, ja. Da bi Bog lahko potrdil to zvezo. Ja, tako ja. In to se je dokazalo na sodišču? Ja, to se je dokazalo. Nekje 3 leta je trajal postopek in potem sem dobila ničnost zakona. Kar je pomenilo? Da se lahko poročim, ker sem imela pač takrat fanta. In da lahko jaz dejansko potem prejmem vse zakramente. Ker to mi je najpomembnejše, ne. Mnogi so v takšni situaciji, kot ste bili vi, danes pa morda se ne odločijo za to. Ja, kaj bi jim rekli? Jaz bi jih spodbudila, da se naj odločijo za ta korak, čeprav je dolgotrajen, ampak... Da cerkveno sodišče razišče? Ja, da razišče njihovo situacijo, ker več je takih situacij, ki je, dejansko dokažejo, da je zakon bil sklenjen neveljavno. No. In vsaj poskusijo. In tak sodniki potem po svetem duhu razsodijo, pač, ali je ta zakon res neveljavno ali ni. Ne. Danes ste srečni, zadovoljni ja, v novi ja. Zvezi? Ja. Ampak... Niste pa mogli dobiti otrok ja, ne, svojih. Ja, to pa nisem, ja. Imate pa eno skoraj ščirko, ne? Ja, nečakinjo, ja. Nečakinjo. Ja. Anja, ki je ščira vaše sestre ja. In je pravzaprav odraščala pri vas. Ja. Ne pri svoji mami. Bolj pri meni, ja. Bolj pri vas, ne? Ja, ja. Na kak način je prišlo do te odločitve? Dejansko smo mi stanovali skupaj najprej, potem pa so se pač njeni starši odselili, ampak Anja je bolj navezana na mene, pa tudi skozi njeno bolezen in šolanje smo potem pač dosti sem jaz pomagala, pa smo zaradi tega pač bili skupaj non-stop. Vi ste bili tudi pomočnica pri izobraževanju. Ja. Rekli ste, da vam bližijo naravoslovni predmeti, matematika, fizika in tako naprej, ne? Ste jih lahko veliko pomagali. Ja, tu na teh področjih smo jih lahko, ja. Sicer pa ste bili veliko opore in s tem že nekako vršite eno duhovno materinstvo, ne? Tudi ja. V odnosu do vaše nečakinje, čeprav nekaj izjemno zanimivega je to, da ste pravzaprav duhovna mati postali več 100 ali pa nekaj tisoč nerojenim otrokom. Ja. Na kak način to izvajate oziroma kako ste to postali oziroma postajate? Ja, dejansko so meni zelo zgodaj že povedali, da imam eno bolezen, pač endometrioza se rekla, pri kateri se pač delajo tumori. Predvsem na jajčnikih. In so me opozorili, da verjetno ne bom mogla imeti otrok. Čeprav sem jaz vedno upala, da bi jih lahko imela, ampak pač niso, ni uspelo. In z mamo mojo sva že dosti časa sva začele moliti za nerojene otroke. Prav tako smo molili vedno 9 mesecev za enega otroka, vsaka za svojega.
na ta način, da se naj rodi, naj se starši odločijo za njegovo rojstvo, ne, da ne bi prišlo do splava. Po drugi strani pa smo molili vedno za splavljene otroke in mama je eno noč sanjala, da je umrla in da so ti otroci, za katere smo mi dve molili, pri njej prvi prišli, ko je ona umrla k njej in jih je poznala po imenu. Ne? In to kasneje, zdaj pred, v času korone, najbolj me je spodbudilo, da sem začela pač tudi zapisovati ta imena. In te otroke potem, jaz vsak večer molim, jim dam imena in za vsakega pač krstim v imenu očeta in sina in svetega duha. In teh otrok se je kar nabralo, tako da hvala Bogu. Spodbujam tudi druge, da bi molili za otroke, ki so splavljeni ali pa niso rojeni. Ne. Kako vi razumete to? Je to njihova potreba teh duš, teh otrok, ki niso bili zaželeni in nesprejeti tukaj na tem svetu, da potrebujejo to pomoč? Ja, mislim, da potrebujejo. Ja. Tako tudi duše umrlih ne, potrebujejo našo pomoč. Torej, vi jim date ime? Ja. Ime jim dam in jih krstim. Eno krščansko ime ali kako? Ja, ja. Kako pa veste, da je bil ženskega oziroma moškega spola? To ne vem, samo pač ta imena po svetem duhu, svetega duha prosim, da mi ta imena da. Ne? In zdaj jih pač zapisujem, tako da vem, kateri dan je kdo krščen. Imate celo ja, knjigo? Knjigo. Vse zapisane? Vse zapisane, ja, to so. In datume, kdaj ste opravili ja, krst? Ja. Tako. Torej, vi rečete, jaz te krstim v imenu očeta. Imenu očeta in sina in svetega duha. Pa in vsakega ime. Posebej, ja. Ime izgovorite? Ja, ja. To naredite sami doma ali pri maši ali kako? To naredim zvečer, ker vsak večer pač molim rožni venec in po molitvi to naredim. Tako da se ta imena, ti otroci se kar nabirajo. In pač spodbujam, da tudi drugi to naredijo, ne. Tako da ste pravzaprav vi velika duhovna mati. Ja. Da imate toliko duhovnih otrok. Ja. Moram reči, da ne trpim zaradi tega, ker nimam svojih otrok, ker so mi vsi ti otroci blizu, ne. Čutim pač njihovo prisotnost. Tudi pomoč pri ja, tudi pomoč, v vašem ja. Vsakdanjem ja. Delu se obračate na nje tudi, ali kako? Ja, včasih se obračam, ja. Zanimivo. No, sedaj, če pomislim tudi na njihove starše, ne, tudi mislite na nje morda ob tem ali samo na te duše otrok? Ja, zdaj na starše nisem posebej mislila, ne. Zdaj ste me spodbudili k temu, da začnem še to, ne, moliti. Kaj ti starši bi gotovo potrebovali tudi neko ja. Notranje ozdravljenje, verjetno, ne, po takšnem sigurno, dogodku. Ja. Še posebej, če so ga načrtovali, če ja. Ni bil spontan, ne. Ja. Morda svetospoved, ne. Sigurno svetospoved, ja. Da bi duhovno ozdraveli najprej, ja. Ne. Vi ste imeli v vašem življenju še en tako pomemben dogodek, ki je pravzaprav spremenil ne le vaše življenje, ampak cele vaše družine, tudi sorodnikov, ne? Ja. In to je bila prometna nesreča ja. Vašega nečaka. Ja. Mi smo živeli z nečakom skupaj, dejansko 15 let in naš Alen je dejansko v tem letu, ko je umrl, imel birmo in potem se je spreobrnil. In on je začel hoditi k maši, tudi pri gospodu Zoranu Kodeli. In on je vedno razlagal, da se on najlepše počuti v cerkvi, da on bi kar tam ostal. 15 let star je bil. Ja, in mi smo to pač začudanjem opazovali. In pustil je tudi, po njegovi smrti smo našli v njegovem računalniku eno pismo, ki je pač bilo namenjeno bolj za sošolce, ampak tam je opisoval v tem pismu,
kako bomo šele po smrti videli, kakšen je naš namen. Tega življenja. Ja, da v tem našem materialnem svetu je več zla in da se moramo truditi, da bi prišli k Bogu v tem smislu. Je on to že napisal takrat, ko še je bil živ. Ne. Kasneje pa prišlo do prometne nesreče, ampak moram reči, da on je bil pripravljen za smrt, oziroma za prehod v večno življenje. Seveda je to nas strašno pretreslo, spremenilo nam je življenje. Ampak tudi to, kar mi je Bog dal videti takrat, ko sem prestopila ta prag, je dejansko bilo to nam v pomoč vsem skupaj, da je večno življenje, da mi bomo, da on živi dalje in da mi ga bomo še srečali. Ne? In to vemo tudi, da je on prisoten v našem življenju še vedno. Da je živ. To je, v duhu ni razdalj. Ja, ja. In tudi ni časa. Ne? Kako sprejemate tako težke preizkušnje in trpljenje, takšne križe v vašem življenju? Vem, da ste kar več let tudi spremljali vašo drago mamo, Marijo, ne? Ja, ja. Ki je bila tudi zelo bolna, zbolela za rakom. Ne? Ja. Kako ste preživljali skupaj z njo vse to trpljenje, to kalvarijo? Ja, nekje 8 let je ona bila, je ta rak prebolevala. Vem, da smo se dosti borili, da bi ona ostala živa, ampak ogromno smo molili. Tudi dosti smo se udeleževali teh duhovnih vaj, pa vseh teh maš, pa molitev za ozdravljenje. In ona je tudi bila zelo dobro, mislim, je vmes ozdravela, In videli smo kasneje, ko je umrla, da je, čeprav je imela težko obliko raka, ni nikoli jemala tablet proti bolečinam. In vem, da smo v zadnjem letu njenega življenja, smo z mamo molile te Brigitine molitve, kjer je neka obljuba, da bojo, če moliš to vsak dan, da bojo ti ohranjeni vid, sluh, vsa tvoja čutila. To so molitve, ki so bile razodete sveti Brigiti Švedski, ne? Ja, tako, ja, sveti Brigiti Švedski. In da nekje, če bi moral danes umreti, če ti bo dal Bog eno leto življenja, ne? Res je bilo eno leto. Se je to uresničilo? Ja, se je uresničilo, ja. Tudi mami je nekje opazila, da pred smrtjo, da je ona imela stik že z Jezusom in da ni bila nič prestrašena, bila je tako vesela, je pomirjena in da je šla naprej pripravljena. Drugače pa je to bilo kar težavno obdobje, ja? Ampak mislim, da tudi lepo obdobje, ker smo ogromno molili skupaj in ogromno pač lepega doživeli. Se vam zdi, da če ne bi imeli vire v takšnih trenutkih življenja in preizkušnjah, kako bi to prenašali? Jaz mislim, da je bilo zelo težko, ne? Ker človek je zelo pač jezen, da se nekaj dogaja. Vedno si misli, zakaj meni, ampak mislim, da Bog daje vsakemu pač toliko, koliko lahko nese in dejansko daje za to, da se človek spreminja, da lažje Boga spozna. Kako vi danes živite vaše duhovno življenje vsakodnevno, koliko denimo molite, kako pogosto prejemate svete zakramente, obiskujete sveto mašo? Ja, jaz molim vsak dan rožni venec. Zvečer vedno si vzamem čas za to, ker vem, da je težko. Ne? Jaz sem zaposlena skoraj cele dneve, ampak vedno si vzamem čas za molitev. Molite sami? Ja, zdaj molim sama.
Vesela sem, če prije kdaj je sestra, pa da molimo skupaj, ali pa obe sestri. Če prijeta na obisk, potem vedno molimo skupaj. Drugače pa mi daje to moč za življenje, potem dejansko v teh težkih časih jaz nisem prestrašena, recimo, ker če imaš 20 ljudi zaposlenih, pa imaš veliko firmo, veliko obveznosti, veliko težav, pa v teh časih korone, pa v te vojne, ki se je začela, marsikdo je prestrašen, ampak... Vi ste mirni? Jaz sem mirna, ja, in jaz vedno mirno zaspim. Pripisujete to tudi temu, da redno plačujete svete maše za blagoslov vašega podjetja? Ja. To že leta zdaj mi dajemo darove za svete maše vsaki drugi dan in to za naše delavce, za naše stranke, za naše poslovne partnerje, predvsem pa za spremenjenje. In mislim, da je to pomembno. Tudi pri teh podjetnikom bi jaz svetovala, če jim nekaj ne gre, da naj se obrnejo na Boga, ker bo lažje. Ker mislim, da ti Sveti Duh v tistem trenutku, ko ti rabiš, da pravi napotek, kaj moraš narediti, v katero smer se moraš obrniti, ker odločitve so včasih težke. Včasih pač mi, ko smo navajeni neke rutine, gledamo v neko smer, v neka vrata, ki so se zaprla, ampak to ni pravi odnos. Ne. Sveti Duh mislim, da ti vedno da, ti pokaže druga vrata. Ne. In jaz vedno na ta način pač delujem. Ne. Zato hodim vsak dan sveti maši. Vsak dan? Ja, če se le da sveti maši, da prejmem sveto evharistijo in da vsaj 5 minut, da sem pred najsvetejšim, ali pa 15, ali mogoče do pol ure, prej, ko grem v službo in molim brevir. In tudi vsaki dan dobim neke tolažbo, napotke, skozi to Božjo besedo. Ja. Berete sveto pismo tudi, ne? Ja, to berem tudi vsaki dan. In sicer je, sem zdaj pred kratkim slišala, da je sveto pismo, ljubezensko pismo Boga, prav tebi, ne, ki bereš to. In to se mi tako dopade. In res je, mislim, da z svetim pismom imaš neko pravo usmeritev v življenju, pravo pot najdeš. In predvsem nimaš strahu, ne? Ker strah je tisti največji sovražnik človeka. Ne? Vidi se, da hočete zelo intenzivno živeti to duhovno življenje, ja. Življenje z Bogom. Kako pogosto se spovedujete, da nima? Ja, vsaki mesec vsak se mesec. Spovedujem, ali pa še včasih bolj pogosto. Torej, razumemo, da vi ste zelo se oklenili Marijinega sporočila in njenih želja iz Medžugorja, ja, kraljice ja. Miru. Ja, to mi zelo dosti pomeni, ja. Spodbujam tudi druge, no, da bi se spovedovali, ker nikoli ne vemo, kdaj tisti trenutek, ko bomo šli na drugo stran. Jaz sem recimo imela dosti stika tudi z umirajočimi in sem videla, da je zelo pomembno, da v trenutku, ko nekdo zboli, da pokličemo duhovnika, da dobi Božje, mislim, da dobi bolnik maziljanje. Bolniško maziljanje, ker to je dejansko za zdravje duše in zdravje telesa v končni fazi. In jaz sem tudi imela take, pač več teh dogodkov. Recimo pri moji teti, ko je bila v komi, smo poklicali duhovnika. Ona je imela takrat zelo slabe izvide krvi. Ti vnetni faktorji so bili nad 500, čeprav nekje, ne vem, do 20 je normalno. In po enem bolniškem odziljanju se je to znormaliziralo. Tako da je ona še imela možnost, recimo, da se spoprijatelji z Bogom dejansko. Ampak dosti krat se tudi zgodi, da ljudje še potem pridajo iz bolnice domov, da še imajo eno šanso, bi rekla, ne, da se še spremenijo, da
Vsakemu človeku mislim, da da Bog možnost, to Torej, milost. vi bi potem vsakemu človeku, ki resno zboli, svetovali to kristjanu, tako ali kako, v prvi vrsti, da bi sprejel zakrament bolniškega maziljenja. Ne? Ja, tako je. Pa če, recimo, če imaš kako operacijo, da greš prej na maziljanje ali pred porodom, je to, mislim, da zelo bistveno, zelo pomembno. Je zanimivo. Ja. No, nekako srčika, bi rekel, te oddaje, kar se mi je zdelo zanimivo iz vašega intenzivnega duhovnega življenja, gospa Karmen Meznarič, je pa to, kar se vam je zgodilo na operaciji, mislim, da jajčnikov. Kaj ste imeli? Ja. No, jajčnika, ja. Povejte sami. No, zdaj, imela sem pač to bolezen endometriozo in to je bolezen, kjer se tumori pač delajo na jajčniki ali še pa kje drugje. In dejansko to ni ozdravljiva bolezen. In na ta način sem jaz bila operirana leta 98 in takrat so mi vzeli pol levega jajčnika. No, kasneje pa, ko sem bila kasneje operirana, pa sem jaz, pač prej, ko sem šla na operacijo, sem jaz tako sama pri sebi se pogovarjala z Bogom, pa sem rekla, da prosim, naj mi ta jajčnik ne vzame, da bi še lahko mogoče imela otroke. Ampak po operaciji potem mi je doktor rekel, da mi je pač žal moral jajčnik odstraniti. In potem sem seveda jaz prišla iz bolnice domov. To je tisti levi jajčnik, ki je bil že prej na polovici. Ne? In ko sem prišla iz bolnice domov, sem jaz se prepirala z Bogom. Rekla, pač tak, zakaj si mi lahko to naredil? Ne? Se veš, da bi jaz rada še imela otroke ali pa, če jaz verjamem, bi ti meni mogel ta jajčnik pustiti, ne? Ampak sem potem videla, ne, nima smisla, da jaz Bogu postavljam pogoje. Ali pa ga izsiljujete. Ja, ali pa ga izsiljujem. In sem rekla, dobro, pa če že moralo tako biti, sprejmem tvojo pač voljo, ne? No, in potem grem jaz čez mesec dni na pregled k mojemu ginekologu in on pri ultrazvoku pravi, da je desni jajčnik v redu, je levi jajčnik v redu. Pa jaz pravim, prosim, kako levi jajčnik, ne? Pa on pravi, ja, levi jajčnik. V redu je, cel je. In potem mi je pokazal sliko in sta bila oba jajčnika. Tak, ker da, Bog je naredil čudež. Ja, Bog je naredil čudež, ker sem pač se prepustila njegovi volji. Ne? Tak da moramo dati vse skupaj Božje roke, ne? Ker mi sami nič ne moramo narediti. Ne? Kako vi razumete to zaupanje Bogu v veri? Jezus pravi, ne? Če boste imeli vero, boste delali ne samo to, kar sem jaz delal, še večje stvari, ker gre k Očetu in tako, ne? Ja. Če boste rekli tej gori, vzdigni se, vrzi se v morje in tako, se bo zgodilo, če ne boste dvomili, ne? Ja, ja. Kako vi razumete to delovanje vere v človekovem življenju in po drugi strani sprejemanja Božje volje? Ja, pač mi moramo vedno delati v povezavi z Bogom, ne? Jaz vedno prosim Svetega Duha, da mi pomaga, da vodi moje življenje. Pa čeprav se dosti krat zgodijo kake težave, slabe stvari, ampak jaz vedno pravim, vse vodi k dobremu. Vse, kar se ti zgodi, je za tvoje dobro. In jaz nekako z roko v roki delam s Svetim Duhom, poskušam pač, ne. Najbolje je pač to, da ni strahov, ni bojazni, da je dobra volja, ker to ljudje pač opazujejo, predvsem pri meni. Ne. Enkrat mi je ena delavka rekla, ko ti stopiš v prostor, vemo, kak dan bo, če si slabe volje, smo vsi slabe volje. Ne. Zato moram jaz poskrbeti, da stopim dobre volje. Če tudi so težave. Ne? Moramo biti dobre volje in to brez Božje pomoči ne moramo biti.
Mi moramo biti non-stopno na vezi s Bogom. In jaz poskušam biti cel dan. Ne? Tako da, ne vem, z Bogom je lažje. Ker ko smo imeli dosti težav, recimo ni bilo sredstev dovolj, na primer, niti za plače. Jaz sem vedno zaupala. Jaz sem rekla, ob 12, ko bojo plače, bo denar. In vedno je prišel. Tako da vedno smo lahko svoje obveznosti izpolnili in to se mi zdi najpomembnejše. Ne? Neverjetni ste, ko se prepuščate Božjemu duhu, kakšne navdihe vam daje. Ja. Izvedel sem iz vaše družine, kako ste jih pogostili pred časom za svoj rojstni dan. No, kako ste jih presedetili? Ja, dejansko to izhaja že iz moje mladosti, ko je moj oče je bil pač bolnik, težki bolnik, invalid. In on je se pred smrtjo spreobrnil. In on je vedno pravo, pač, da moramo moliti, da se moramo posvetiti Mariji in Jezusu. In ko je on umrl, naslednji dan je prišel nam sosed povedati, da je dejansko se mu on javil in da nam je samo eno sporočilo poslal, naj se posvetimo Jezusovemu in Marijinemu srcu. In to sem jaz vedno si želela, vedno sem pač delala na tem, tudi z mamo smo vedno hodile prvi petek, prva sobota k maši. Ste upravljali te zadostilne pobožnosti, prvih petek ja, in prvih sobot. Ja. In seveda jaz to želim tudi za mojo družino. Ne? In zdaj, ker sem pa upravljala posvetitev Marijinemu srcu, pa smo imeli potem na Kureščku v decembru, tik za mojim rojstnim dnevom, smo imeli pač slovesnost posvetitve. In jaz sem seveda celo mojo družino povabila na moj rojstni dan, kjer bo pač, kjer bom jih jaz presenetila, nisem jim povedala s čem. Ampak greste na pot. Gremo na pot s kombijem. In tako smo mi krenili proti Kureščku, kjer smo se potem kot družina posvetili Marijinemu srcu. Lepo. In potem smo pač nadaljevali moj rojstni dan. Tako da sem rekla, moj rojstni dan, moja pravila, posvetitev Marije. So se držali tega, ne? Ja, so bili sprejeli. Zelo veseli, ja. So bili, ja. Imate kakšne hobije morda, posebne? Ja, moji hobiji, mislim, nimam kaj dosti časa, ampak imam pa rada vrt, imam svoj vrt, potem naravo imam rada. Rože, drevesa, živali, vse. Hodite kaj v hribe, na morje? Hodim pa dosti na morje, ja. To pa imam rada, ja. Pač občudujem vse, kar je Bog ustvaril. Rada tudi hodim v tuje države. Moja teta je vedno rekla, da sem jaz tak tip, da imam vedno kovček prespakiran, da lahko takoj grem. Ampak dobro, moje delo mi pač to ne dopušča, ampak kolikor mi dopušča, pa gremo. Ja. Dosti krat hodimo tudi na Sešele, kjer smo se dosti spoprijateljili z pač domačini. Všeč mi je, ker so zelo verni. Ker tam dejansko v nedeljo, to je polna cerkva, cerkev od mladih do starih, to je res razlika, kot pa pri nas, ne mislim, drugačno vzdušje je. Menda ste tudi zelo dobra animatorka, so mi povedali, zelo dobro znate vzpodbujati ljudi. Ko vidim, da nekdo zapade v neke skrbi, v neke težave, jaz pač vedno gledam s pozitivne stvari na vse. In skušam pač malo spodbuditi ljudi, da bi pozitivno razmišljali. Ne? Ker vse, kar je slabo, ni od Boga, ne pravim. Noben strah ni od Boga. Tudi, če se ti najslabše stvari godijo, zaupaj Bogu in on bo poskrbel, da bo vse v redu. Ne? Drugače pa rada, pač dosti svoje sestra spodbujam k veri v svoje prijatelje. Tudi, če gremo v, recimo, v kakem v kakej situaciji, naprimer, ko je bil tisti prah v zraku, ko je
vulkan bruhal, vem, da smo imeli plačano eno potovanje, ko so letala stala, ne, ampak mi smo šli, ker je moja prijateljica rekla, da če grem jaz zraven, da se nam nič ne more zgoditi, ker jaz imam veze. No dobro, sem rekla, vsaj na ta način so vsi povezani z Bogom, ne, če verjamejo to, ne. Torej, za vas je tisto najbolj bistveno biti vzgled. Ja, ja. Vsem pravzaprav, ja, ki te obdajajo, ne? Ja. Treba pač ljudi spodbujati, ker težav je dosti. Mi pa smo zato tu, da nas Bog uporabi za pomoč drugim ljudem, ne? Ko se srečujete s tolikimi ljudmi vsakodnevno, pred časom, ko sva že načrtovala ta termin snemanja oddaje, ste mi povedali, da morate odpovedati, žal, ker ste morali na službeno pot v Bratislavo, na Slovaško. Ja. Veliko potujete tudi, ne? Ja, službeno. Službeno, ja, potujem, ja. Moramo gledati malo druga tržišča tudi, čeprav jaz bolj pač zaupam našim dobaviteljem, ne, ampak če se tukaj ne da kaj dobiti, tudi moramo v tujino, ne. Ko se čujete toliko različnih ljudi, kaj menite, da človek danes najbolj potrebuje? Najbolj potrebuje vero, po mojem, ne. Ampak to je težko pač ljudem, ki niso v molitvi, ki nimajo take družine, da bi za njih molili, ne. Je težko to dopovedati, pač naša naloga je biti samo vzor, ne. Mnogi bi vam rekli, da potrebujejo denar. Materialna sredstva za življenje v prvi vrsti. Vi pa pravite vero. Jaz pravim vero, ja. Ker z vero pride vse, ne. Pride dovolj denarja, koliko ga pač ti potrebuješ za svoje potrebe, pa da tudi pomagaš, ne, drugim, ne. Več pa ga tak ne rabiš, ne. Jaz mislim, da ne. Ker bolj važno je, da vsak skrbi za svoje duhovno življenje, ne. Ker v tem mojem dogodku, ki sem ga imela, pač to, kar mi je Bog dal vedeti, je dejansko pomemben duhovni svet, ne. In to, kam bomo mi šli po tem življenju tukaj, po smrti. Ker to življenje je zelo kratko, ne. Večnost pa je dolga in zato se moramo pripraviti, ne, primerno, ne. Se kdaj vaši duhovni akumulatorji tudi izpraznijo in kaj naredite takrat? Ja, mislim, jaz skrbim za to, da se ne bi spraznili, ker če hodiš vsaki dan k maši, se dejansko ne spraznijo, ne. Je to velika duhovna moč, ne? Ja, ja, to je res močno. Zakaj pa pogosto pravzaprav romate v Medžugorje? Ja, to pa zelo rada, pač vzamem vedno nekoga zraven, vedno spodbujam, da bi šlo čim več. Da bi vsi spoznali, pač, da bi se spreobrnili. Pač to je meni... S tem namenom. Ja, največji cilj. Da bi se tudi njih Bog dotaknil. Ja. Je pa tudi za mene, ne, da dobim več moči. Vedno, ko romam Medžugorje, vidim, da še nekaj treba popraviti pri meni. Vedno se mi neka pomankljivo še pokaže, ne. Tak da... Pa lahko bi šli tudi na Ptujsko goro ali na Brezje. Zakaj hodite tako daleč v Medžugorje? Ja, tudi bi lahko šla, tudi hodim, ne, ampak... Medžugorje pa je recimo tudi cela ta pot je priprava, človek malo pozabi na skrbi in duhovno se pač prenovi malo. Po sami poti pa malo tudi se poglobiš v Jezusovo trpljenje, v njegovo življenje, malo vidiš, kakšna je to... Na križevcu, mislite? Ja, na križevcu, ja, kakšna je to primerjava z tvojim življenjem, z današnjim časom. Vse posod se najdeš, ne. Je to kakšna posebna atmosfera za vas tam v Medžugorju? Ja, za mene je, ja. Mislim, to se človek čisto duhovno prenovi, ne, in tudi malo pogledaš sebe, na križec od posebej pri vsaki postaji, vidiš nekaj iz svoje preteklosti, kaj te je prizadelo, neke rane svoje, lahko še na ta način se lahko moliš za neke rane, ki jih opaziš, da so še pri tebi, ne. Marija bi se naj prikazovala tam trem vidcem še vsak dan. Ja.
Kako jo vi doživljate, to našo duhovno mater? Jaz jo res doživljam kot mojo mamo. Ne? In jaz molim vedno za njene namene, ker vem, da ona v tem času še bolj za nas trbi, ko smo kot dosti ljudi daleč od Boga. In ona, ko vedno pravi, da naj molimo za mir, je dejansko mišljeno bolj mir v srcu. Ker če imamo mir v srcu, potem je mir tudi okrog nas. Ne? In vedno mi pridajo pač naprej tudi ti vsi splavljeni otroci, recimo. Ker zdaj, ko gledam tudi to vojno v Ukrajini, tam vidimo te žrtve in nam je hudo in trpimo z njimi. Po drugi strani pa na duhovnem nivoju vidiš, koliko je bilo otrok vsak dan splavljenih. In to so tudi žrtve. Ne? Vsakemu temu otroku je Bog v tistem trenutku spočetja dal dušo. In mislim, da to moramo na ta način tudi pomisliti in spodbujati ljudi, da bi to videli. Mm-hmm. Ker vse te težave, ki jih mi imamo, vojna tudi nastane zaradi takih stvari, ker pač več ne vidimo. Nekaj se nam zdi normalno, kar ni normalno. Mi samo vidimo žrtve, če nekdo nekoga ubije pred našimi očmi, ne vidimo pa tisto, kar tudi lahko mi sami počnemo. Ne? In mislim, da naša mati Marija nas hoče spodbujati k temu, da molimo za to, za mir v svetu, za to spoznanje, da bi se pač človeški rod malo spremenil v tem smislu. Pa tudi moramo gledati, da ne obsojamo ljudi, ki to počnejo tudi, zato ker pač ni vsakemu dana ta milost, da bi spoznal Boga na ta način, ker generacije ljudi so lahko, da so bile na napačni poti in potem se to iz generacije v generacijo prenaša. In zato naša mati Marija prosi, da bi molili za to, da se mi spreobrnemo, da molimo za svoje družine, da damo svojim otrokom malo drugačen pogled. In če ne bomo molili za družino, ki je bistvo vsega, ne moremo pričakovati, da bo kaj boljše. Ne? In jaz pač na ta duhovnem nivoju vidim največjo pač možnost. Ja. Najlepša hvala, gospa Karmen Meznarič, za vaše bogato pričevanje, za toliko lepih misli, ki ste nam jih podelili. Ena se me sedaj ob koncu še posebej dotaknila. Če bomo imeli mir v svojem srcu, bo mir tudi okoli nas. Ja. Hvala vam za povabila. Želimo vam, da bi ostali zdravi, pa veliko tudi poslovnih uspehov in še naprej tako intenzivno na duhovnem področju, da bi lahko pomagali še mnogim. Ja, hvala. Hvala enako. Hvala, ker ste bili naša gostja. Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, za pozornost.